Mogoče ni ravno tematika vezana direktno na možgane, bom poskusil nekako jo s tem povezati. Bi pa nekako predstavil področje obdelave naravnega jezika, pa kaj se trenutno dogaja in kako v bistvu lahko računalnik nekako razume besedilo, ga nekako ovrednoti. Mogoče, da začnemo, par stvari definiramo. Tehnologije, s katerimi se ukvarjamo pri razumevanju, pri semantiki, se jim rečejo semantične tehnologije in te uporabljajo metode umetne inteligence, da simulirajo razumevanje jezika in procesiranje informacij. Tukaj sta v bistvu dva termina, mogoče pomembna, da jih razumemo. Eno je podatek, to je v bistvu nekaj danega oziroma neka vrednost, neovrednotena. Dočim recimo informacija, je ta podatek ovrednoten, da ga lahko razumemo. Zanimivo je tudi, da v bistvu, čeprav je informacija ovrednoten podatek, se je termin nekako prej pojavil kot podatek. Tako da, če enostavno rečemo, naprimer, pisal sem 19, je to recimo podatek, če pa vemo, da v bistvu je 19 od 20, je to potem informacija, ker je ovrednotena na podlagi nekega znanja. Zdaj, pri obdelavi naravnega jezika lahko govorimo o več nivojih. Vedno je vhod neko besedilo in besedilo lahko obdelujemo na nivoju posamezne besede. Če nas zanimajo besede, govorimo o morfologiji, ker nas zanima, kako je posamezna beseda sestavljena. Če gremo nivo višje, nas potem zanima sintaksa, torej kako se te besede skupaj povezujejo v neke logične enote, mogoče besedne zveze, stavke in tako naprej. Potem nivo višje je pa že tisto, kar zanima recimo nas, računalničarje, nekak semantični nivo, kako lahko neke pomenske dele izvlečemo iz besedila, bodisi da prepoznamo imena oseb ali pa organizacij. In potem na najvišjem nivoju je še raboslovje. Raboslovje pa se ukvarja s tem, da razumemo besedilo kot celoto. Torej, če imate nek odstavek ali pa poglavje v knjigi, vas zanima, kako teče diskurs, kateri stavki oziroma povedi si nasprotujejo, se nadgrajujejo in tako naprej. Tako da to nekako so nivoji in na vsakem od teh nivojev so potem definirane metode, algoritmi, ki se ukvarjajo s tem, da izvlečejo iz teksta zanimive podatke ali pa informacije, če hočemo. Zdaj, pri obdelavi naravnega jezika obstaja mnogo nalog, o katerih lahko govorimo, ampak dve mogoče glavni sta informacijsko poizvedovanje, levo zgor izpostavljeno, in ekstrakcija informacij. Pri informacijskem poizvedovanju gre za to, da iz množice besedil pridobite podatke, zadetke na vašo zahtevo. Recimo iskalniki so primer tega, da se s tem ukvarjajo. Ekstrakcija informacij pa se ukvarja s tem, da iz besedila, ki ga imate podanega, izvlečete ven ključne elemente, ki vas zanimajo. In okoli tega področja je pa mnogo nekih drugih nalog, kot je na primer odgovarjanje na vprašanja, povezovanje konceptov z neko podatkovno bazo in tako naprej. No in kako v bistvu zgradimo te metode, to bomo poskusili danes predstaviti. In za začetek si kar poglejmo eno besedilo, recimo, da bomo tole za začetek, pa si ga kar poskusite prebrati. Se pravi, nekako govori o tem, da je neka oseba ustanovila neko podjetje z nekim imenom v nekem času in tako naprej. In zdaj, če bi recimo pogledali to besedilo, se vprašamo, kaj nas tukaj lahko zanima. Mogoče nas zanimajo neki objekti, ki so tukaj omenjeni. In recimo, da so to tele, ki so označeni z odebeljeno. Torej, Audi, da je to podjetje, August Horch je neka oseba, skupina Volkswagen in tako naprej. No, ampak, če to prepoznamo, še sami po sebi ničesar ne vemo. Zdaj, pomembno je, da
vsaki od teh besed ali pa besednih zvez pripišemo nek pomen. Se pravi, da vemo, da August Horch, da je to neka oseba in vključno z vsemi omenitvami v besedilu. Se pravi, imamo tamle omembo August Horch, Horchovi, svojimi, se pravi, neki zaimki lahko kažejo na neko entiteto, v tem primeru oseba. Potem imamo tukaj še recimo entiteto Audi, skupino Volkswagen in Nemčija. Torej, zdaj, kot končen rezultat, da razumemo neko besedilo, bi želeli, da si računalnik ali pa stroj nekako predstavi to besedilo v obliki nekega grafa, baze znanja. Naprimer, če si tukaj vzamemo prve 3 povedi, lahko na podlagi teh prvih 3 povedi zapišemo takle graf. Vidimo, da August Horch je ustanovil Audi in da Audi se nahaja v Nemčiji in da je bil ustanovljen 1910. Tako da to lahko sklepamo z tega besedila. Zdaj, korak naprej pa je, da če to dobimo z besedila, navadno imamo zraven še neko širše znanje. Naprimer, Wikipedija je recimo neka baza znanja. In mogoče bolj organizirana baza znanja, ki je strojno berljiva, se pravi, računalnik ima definirane povezave, ki jih lahko uporablja, je naprimer Wikidata in tele značke, ki jih vidite zraven, naprimer P112 ali pa Q58035, to so v bistvu primerki iz te podatkovne baze. In super bi bilo v bistvu, da če računalnik prepozna neke elemente v besedilu, da pove, aha, tale element je pa v bistvu ta, ki nastopa v tejle bazi. In potem se lahko gremo tudi to, da tamle ugotovimo, da v tem besedilu piše, da je bilo podjetje ustanovljeno 1910, ampak v podatkovni bazi pa tam piše, da je 1909. Torej, kaj je zdaj pravilno? Računalnik sam po sebi ne more vedeti, ampak recimo to je ena izmed težav, ki jo imamo. Tako da, če bi vse metode delale super, pravilno, bi želeli, da za vsako besedilo dobimo nekaj takega. Je pa res, da imamo na voljo mnogo različnih besedil, ki so v standardnem, nestandardnem jeziku, slengu ali pa kakorkoli, leposlovna besedila, za katere mogoče kaj takega ni čist primerno ali pa je do neke mere. Tako da to je recimo samo en primer, kaj bi želeli pri obdelavi naravnega jezika. Zdaj, če gremo pa na pristope, kako to počnemo. Zdaj, 2 glavna tipa pristopa obstajata. Prvi pristop je mogoče starejši, kjer se uporabljajo vzorci, torej da ročno definirate neka pravila za ekstrakcijo podatkov. Naprimer, če se beseda začne z veliko črko in se nahaja v seznamu oseb, potem je verjetno to oseba ali pa kaj takega. Potem imate metode, kjer podate vi nabor nekih vrednosti pa korpus in te metode poskušajo avtomatsko prepoznati, v kakšnem kontekstu se vaši pomenski deli, ki jih želite pridobiti, nahajajo. In na drugi strani imamo metode strojnega učenja, ki jih lahko delimo tudi na 2 tipa, čeprav ta desni tip, verjetnostne metode, je najbolj popularen in tukaj se tudi največ dogaja. Nekje tam med 2016 pa 2018 se je zgodila največja, recimo, revolucija v zadnjem času, kjer so se spremenile metode, da se ne uporabljajo več tradicionalne, ampak v bistvu nevronski pristopi. Vsi ste že slišali za ChatGPT pa tako naprej, Te temeljijo na, recimo, večjih jezikovnih modelih, ki se učijo na nek pristop, tako kot vsi modeli danes. No in bomo poskušali zdaj v nadaljevanju razumeti to razliko, kaj se je takrat zgodilo, torej kako se delali predtem, pa kako se dela danes. Pričemer je tukaj pomembno za poudariti, da ne pomeni, da je trenutno vedno potrebno uporabiti te najboljše metode, ker za nekatere primere v praksi ali pa v podjetjih so dovolj že metode, ki so bazirane na pravilih ali pa tradicionalne metode. Tako da to, kar zdaj se uporablja ali pa je najbolj porastel, so pa te novejše metode. ChatGPT je sigurno ena izmed najbolj odmevnih zadev v zadnjem času.
No, če si predstavljamo, recimo za neko metodo obdelave naravnega jezika, kaj rabimo narediti. Na vhodu smo rekli, da imamo vedno besedilo, potem moramo to besedilo nekako prepraviti, da ga bo lahko naša metoda razumela. Temu rečemo predprocesiranje. Potem damo te podatke naši metodi in naša metoda nam vrne neke elemente, ki nas zanimajo. To so lahko na podlagi našega vhodnega besedila neki elementi, ki jih označimo. Tako, kot smo recimo pred nekaj slajdi nazaj označevali tipe entitet v besedilu. No in zdaj, če najprej pogledamo tradicionalne pristope. Torej, seveda, prva zadeva je predprocesiranje. Recimo, da imamo tukaj dve povedi. Janez je poročen z Mojco, oba sta zaposlena v Obiju. Torej, recimo, da je to neko vhodno besedilo in najprej rabimo to besedilo prepraviti, da ga bomo lahko podali naši metodi. Načeloma ali pa večinoma metode delajo na posameznih členih, torej rabimo najprej razbiti to besedilo na posamezne povedi, stavke in potem stavke na posamezne člene. Po slovensko se temu reče pojavnice, niso to nujno besede, so lahko tudi simboli in tako naprej. In potem za te pojavnice želimo dobiti naprimer dodatne opise, se pravi leme, to so osnovne oblike ali pa mogoče korene besed v kakšnem primeru, oblikoslovne oznake, ki povejo, v kakšni vlogi nastopa ta beseda v stavku, a je to v vlogi glagola, samostalnika in tako naprej. Kako so si te besede med seboj v stavku odvisne, če imamo kakšno mogoče podredja, priredja, mogoče kakšno besedno zvezo, ki je nad nečim in tako naprej. In to v bistvu so vse neki dodatni podatki, s čimer obogatimo to našo vhodno besedilo. In vsak nivo, ki ga tukaj vidimo, je model sam zase, se pravi, je zadaj spet neka obdelava besedil, ki se mora zgoditi. No, ampak če si zdaj predstavljamo, da imamo tole vhodno besedilo, imamo metode, ki nam znajo tole narediti, potem lahko to uporabimo za, recimo, tradicionalen model strojnega učenja. Tako da, poglejmo si tukaj tale primer. Na levi imamo te dva stavka, Janez je poročen z Mojco, zaposlena sta v Obiju in recimo, da nas zanima beseda Mojco. Pri strojnem učenju imate na voljo različne modele. Modeli so tukaj, omenjeni naivni bias SVM, ampak to zdaj ni pomembno. Pomembno je, kako tem modelom date podatke, da lahko oni napovedujejo. In tem modelom morate prepraviti značilke. Se pravi, to pa je tukaj en vektor, kjer vi rečete, da v vsaki vrednosti bo nekaj, kar boste vi definirali. In tukaj se lahko sami odločite. Naprimer, prva vrednost je lahko, ali je Mojca v seznamu ženskih oseb. Ali se začne z veliko začetnico ta beseda. Zadnje 3 črke, katere so, katera je predhodna beseda in tako naprej. Torej, tukaj lahko definirate mnogo nekih značilk, to podate algoritmu in potem je že naloga algoritma, da on na podlagi tega vašega vhoda napove, a gre to potem recimo za organizacijo, za osebo, lokacijo ali pa za nekaj drugega. Torej, tako nekako se je delalo do recimo 2016 večinoma. In glavnina dela pri inženirjih ali pa pri raziskovalcih je bila tukaj, da so nekako poskušali ugotoviti za posamezno domeno, za posamezno nalogo, kaj so tiste lastnosti, ki so pomembne za razpoznavanje določenih elementov. Poleg seveda specifik pri algoritmih, ampak večina dela je bila tukaj. In seveda, tukaj smo zdaj rekli, da nas zanima recimo posamezna beseda. Tudi pri tradicionalnih pristopih so se stvari komplicirale in to, kar smo predstavili, recimo tale leva stran, ampak vemo, da besedilo je zaporedje besed in lahko zadevo poljubno zakompliciramo. Torej lahko rečemo, zdaj, če mi napovedujemo eno besedo, to zagotovo vpliva, kaj smo rekli, da je predhodna beseda ali pa beseda naprej. In
nekako v najboljšem primeru so se uporabljali neki algoritmi tipa CRF, ki so imeli zadaj neko strukturo, poljubno zapleteno in so tudi potrebovali kar precej časa, da so se naučili in tudi te algoritmi so dosegali nekako najboljše vrednosti ali pa uspešnosti do nekje 2016. Zdaj se uporabljajo v kombinaciji bolj ali manj z nevronskimi pristopi. Ampak sem toliko, da veste, da tradicionalni pristopi so tudi lahko poljubno zakomplicirani. No, zdaj pa, če gremo na nevronske pristope, kaj pa tam rabimo? Recimo, če imamo tukaj le stavek, Janez je poročen z Mojco. Tukaj rabimo prepoznati stavke prav tako, člene, potem pa dobimo neke vektorje. No in tejle vektori so glavna stvar jezikovnih modelov, na katerih zdaj bazirajo vsi večji modeli. Tudi recimo ChatGPT, ki mu vi pišete neko besedilo, se to pretvori v neke vektorje in ti vektori se potem uporabijo nad nevronsko mrežo. In tej vektori, če vidite, tukaj so neke številke in te številke so v bistvu, tako kot smo prej videli, tiste vrednosti, ki smo jih definirali sami za algoritem strojnega učenja. To se zdaj tukaj nekako zgodi, recimo, kar avtomatsko. Tako da, če si pogledamo zdaj pristop pri nevronskih modelih, je tisto predprocesiranje tale dela, ki smo rekli, da nekako kar avtomatsko dobimo tele vektorje, bomo povedali kako, in potem uporabimo nek manjši nevronski model, da napovemo vrednosti. In če pravi, tukaj vidimo, imamo Janez je poročen z Mojco, nas zanima tale člen Mojca in vidimo, da Mojca je verjetno oseba, ker ima tukaj največjo verjetnost. Pa malo drugače dela mogoče tudi razbitje v člene, ker imajo nevronski modeli omejen slovar in zaradi tega so tukaj tele hashi. Ampak to zdaj ni toliko pomembno. Pomembno je, da vemo, da za vhodno besedilo dobimo te vektorje, ki jih damo neki nevronski mreži in ta nam ne pove rezultat. Zdaj pa najprej povejmo, kaj sploh so nevronske mreže oziroma kako izgledajo nekako. In tukaj je mnogo možnosti, kako se to pove. Glede na to, da imam doma 3 leta staro punčko, pa da ima tole knjigico Neural Networks for Babies, obstaja več knjigic tehničnih, ki sta napisala te dva avtorja, tako da sem si sposodil nekaj strani iz te knjige, da se razloži nevronske mreže. Recimo, da smo s tem nekako približali tednu možganov. Recimo, na levi strani tukaj vidimo nevron, ki ima nek vhod pa izhod. In recimo, da ta nevron predstavimo tako, da imamo eno žogo in žogi lahko damo nek vhod, pa žoga ima lahko nek izhod. No in zdaj, ko vemo pač, da imamo vhod in izhod, dajmo reči, lahko ima pa žoga več nekih vhodov, pa več nekih izhodov. In dajmo zdaj tej žogi neko nalogo. Dajmo tej žogi sliko. Torej, imamo tole sliko, kjer vidimo mogoče nebo, sipino, pa tamle je neka zvezda. In zdaj nekako rabimo to sliko predprocesirati. Recimo, da jo razbijemo na manjše dele. In recimo, da jo razbijemo na 4 dele in to so potem 4 vhodi v našo žogo. In vsak vhod, recimo, se vpraša, a je na tej sliki rdeča ali modra barva. In to se potem poda tej žogi. No in žoga potem reče, vrne tisto vrednost, katere je največ. In tukaj v našem primeru smo videli, da so 3 vrednosti rdeče, ena je modra, torej bomo naprej rekli rdeča vrednost. Torej, naša žoga lahko naprej posreduje sporočilo in to sporočilo bo rdeče. Ok, zdaj imamo pa drug primer. Imamo pa recimo tako sliko, kjer je recimo zvezda, ki ima lahko več nekih rok, ali kako bi temu rekel, in nas zanima, da ta žoga prešteje roke na posameznem delčku slike. Torej, spet razbijemo to na 4 dele in zdaj
vsak vhod prešteje, koliko rok vidi na tistem delu slike. In tukaj vidimo zdaj na vsakem od teh delov imamo po 2 roki, ne? In potem kot izhod žoga vrne seštevek, ki ga dobi na vhodu. In v tem primeru 8. Torej, naprej bo ta žoga vračala 8, ker je dobila na vhodu pač 8. No in tukaj imamo zdaj potem 2 žogi, ne? Vsaka dela nekaj. Ena gleda, a je barva rdeča ali modra, ali mogoče katerakoli druga. Druga žoga pa v bistvu sešteva vrednosti, ki jih dobi na vhodih. In te žoge lahko zdaj med seboj kombiniramo, ne? Se pravi, na desni imamo zdaj neko nevronsko mrežo, se pravi, take žoge med sabo povezane, one si podajajo podatke in potem ena dobi podatek iz več žog in potem posreduje naprej tisto vrednost, za katero je naučena, da jo posreduje. No pa si zdaj pogledamo en primer, kako bi pač lahko to uporabljala, ne? Se pravi, na levi strani, ne, če gledamo nevronsko mrežo, imamo neke vhode. Te vhodi si predstavljamo, so tisti delčki slik, za katere smo jih prej gledali. Na desni strani pa želimo zdaj ugotoviti, kaj je zdaj tisti objekt, ki ga želimo prepoznavati, ne? A je to morska zvezda, ki je rdeče barve, pa ima 5 rok, tako kot rumena, ki ima 5 rok, ali pa ta srednja, ki jih ima 8. Tako da, in zdaj, da naučimo tako mrežo, se pravi, vse tele žoge, se rabijo nekako naučiti, kaj je njihova naloga. Zato rabimo učno množico. In za učno množico, recimo, imamo veliko mi takih slik nekih morskih zvezd, ki so različne oblike, različnih barv, ali smo tukaj imamo 4 barve, ne? In zdaj bi mi to želeli podati našemu algoritmu, da nauči to nevronsko mrežo, da nauči vsako žogo, kaj ta žoga prepoznava, ne? No in tukaj vidimo zdaj na vhodu, ko imamo naučeno mrežo, imamo tukaj eno slikco, kjer je rumena morska zvezda in smo rekli, da slikco razbijemo na 4 dele, tako kot je tukaj na levi strani, potem imamo 2 žogi in vemo, da ena žoga šteje, koliko rok ima morska zvezda, jih ima 5, ne? Ta druga šteje pa, katera barve je morska zvezda, ne? In vidimo, da je pač rumena, oziroma tukaj pri meni se vidi bolj oranžna, ne? No in potem v bistvu na koncu je treba prepoznati, katera morska zvezda to je, ne? Torej, če ima 5 rok, potem sta lahko to samo zgornja ali pa spodnja, ne? Ampak ker je to rumene barve, je to v bistvu rumena morska zvezda, ne? In v času učenja se prav to dogaja, da mi naučimo te vmesne žoge, da znajo ugotoviti, kaj vsaka žoga dela, nastavimo zdaj te žoge na neko poljubno nalogo, damo na vhod podatke, tako kot smo jih dali, zaženemo algoritem, na koncu dobimo neko napačno vrednost na začetku. No in ker je napačna vrednost, potem žoga na koncu reče, ja, to ne bo v redu, a ne, reče nazaj. Jaz v bistvu bi mogla prepoznati tukaj le zdaj rumeno zvezdo, prepoznala sem pa neko drugo, a ne. Tako da reče pol tema dvema nazaj, da naj popravi te svoje odločitve in če bomo zdaj to nevronsko mrežo, ki je zelo globoka, ne, to veliko nekih nevronov vmes, oziroma teh žog, in se te žoge prilagodijo, da pravilno prepoznavajo naše vhodne objekte. No in če gremo zdaj nazaj na besedilo, zdaj recimo, da smo nekako razložili, kako nevronske mreže delajo, smo še vedno tukaj, ne? Tole smo rekli, da je naš model, ki na vhodu dobi neke vektorje, se pravi neke podatke, tako kot so tele slike, te slike si lahko predstavljate, da so tele v bistvu vektorji, ne? Potem imamo model, ki je lahko poljubno kompleksen, nima samo 2 žog, ampak jih ima, ne vem, milijarde, in na koncu so spet neki vektori, ki povejo, katera napoved nas zanima, ne. Tako kot tukajle, recimo imamo vektor dimenzije 4 in tam, kjer je največja vrednost, tja klasificiramo. So primer,
Janez se je v temle primeru označil kot organizacija. Napačno, ampak tako recimo je model rekel. No in tako nekako dela tudi tale nevronska mreža iz te knjige. Zdaj pa, če gremo naprej, pa povemo, kako pa tele vektorje dobimo. To je zdaj še tista glavna neznanka, ki je tudi trenutno v današnjem času najbolj pomembna. Zdaj, te vektorje pa dobimo na način, da učimo neko večjo, zelo veliko nevronsko mrežo in tej nevronski mreži skrivamo besede. Imamo recimo ogromno besedil, kar vzamemo recimo vsa besedila, ki jih imamo na voljo, in v vsakem stavku skrijemo eno besedo in rečemo, nevronska mreža, zdaj pa povej, katera bi bila tukaj ta beseda. No in tako bi mi recimo skrili, Janez je poročen z, in bi nevronska mreža mogla se naučiti, da bi povedala, kaj bi zdaj mogli tam biti. To je recimo ena naloga, kako se uči te velike nevronske mreže, jezikovne modele, ki so podlaga za recimo ChatGPT. In potem na koncu, ko imamo ta model naučen, lahko za vsako besedo dobimo nek vektor, tako kot smo ga tukaj le videli. Ker lahko si predstavljamo, da če na tak način učimo model, pa mu dajemo nalogce, model avtomatsko pridobi neko znanje o jeziku. In zaradi tega znanja o jeziku, ker model vidi ogromno besedila, ni potrebe, da bi dodatno mu specificirali pravila, tako kot pri tradicionalnih pristopih, ko smo rekli, a je Mojca v nekem seznamu, a se Mojca začne z veliko začetnico. Potem model že sam po sebi te žoge, o katerih smo govorili, si podajajo podatke na tak način, da vsaka žoga recimo dela tisto, za kar pač je mišljena, da dela. Same si nekako razdelijo naloge. Zdaj mogoče, kar se tiče velikih jezikovnih modelov, tole je recimo področje, ki se trenutno razvija. Mislim, da je to slika iz decembra ali pa februarja letos. In za slovenščino imamo na voljo model BERT pa model GPT-2. Model, nad katerim je bil naučen ChatGPT, je tipa GPT-3 in vidimo, da vsebuje precej več teh žog, o katerih smo govorili. Se pravi, o teh povezavah, o katerih smo govorili, GPT-2 vsebuje 1,5 milijarde povezav. Kako so te žoge med sabo povezane. In tukaj le vidimo, da največji model, ki je trenutno na voljo, to je nek Googlov model, je 360krat večji kot GPT-2, ki ga imamo na voljo za slovenščino. No in če povemo zdaj še o težavah, ki se pri tem pojavljajo, je to, da v bistvu za GPT-3 korpus, na katerem bazira ChatGPT, je učni korpus bil velik 45 terabajtov, to je v bistvu 500 milijard besed. Za slovenščino pa imamo največji korpus, ki ga imamo na voljo za recimo analize, da vsebuje recimo slovenščino v reprezentativnih kosih, vsebuje 1,2 milijarde besedi. Torej, potrebovali bi precej več besedil za slovenski jezik, da bi prvič lahko naučili neke zelo ogromne modele. Poleg tega pa tukaj še dodaten problem, da vse te velike modele, ki jih vidite, so bili naučeni strani večjih podjetij, za katere tudi raziskovalne skupnosti, raziskovalne skupine tudi v Ameriki nimajo dovolj denarja, da bi si to privoščile. Na primer, LNAI, ki je podjetje, ki je pripravilo ChatGPT, pa ga dalo v uporabo, že dalj časa zbira podatke, je pod okriljem recimo potem tudi Microsoftove infrastrukture, da lahko to poganja in samo pred parimi tedni recimo so imeli $1 milijon stroškov na dan, da je pač samo ta model tekel. In to je v bistvu
precej. Zdaj, na kar bi pa hotel še opozoriti za konec, je pa to, da ne vsemu zaupati. Najbrž ste že ugotovili, da ChatGPT zelo lepo pripravi besedila in tukaj sem ga vprašal, da mi pove nekaj o mojem domačem kraju in je zelo lepo napisal stvari, ki nekako ne držijo, da se nahaja nekje drugje, da so neke arhitekturne stvari vezane na to ime in tako naprej. Tako da, kar bi želel opozoriti, je mogoče to. V 70 letih pa do zdaj nekako je veljalo tako, da so vsi modeli napačni, nekateri so morda uporabni. In raziskovalci smo vedno morali promovirati naše modele pa reči, delajo dobro, 70% natančno, 80% natančno, uporabljajte jih tam, kjer je pač možno. S pojavom ChatGPT-ja se je pa zgodilo, da to vsi uporabljajo, ampak se ne zavedajo sploh, da mogoče stvari, ki so bile zgenerirane, da so napačne, ker so tako lepo napisane, da zvenijo, da so prav, ampak težko je pa preveriti, če to res drži. Torej, tej veliki modeli, ki so na voljo, si lahko predstavljate, da so v bistvu vsi podatki, ki jih imate, zelo vtisnjeni v en model in potem, ko ga nekaj vprašate, vam vrne tisto, kar recimo ve, z nekimi pomanjkljivostmi. Tako da, prosim, ne zaupati modelom, uporabljajte jih s kančkom zdrave pameti. Tako da, to je bilo za danes to. Najlepša hvala. No, zdaj pa imamo še čas za par kratkih vprašanj. Prvo je, kaj so trenutno glavne prednosti človeka pred računalniki pri interpretaciji besedil, ali bo tehnologija tudi te omejitve nekoč presekla? Zdaj, to težko rečemo. Vse te modeli potrebujejo zelo veliko infrastrukture pa moči, da lahko to zmorejo. Ne znamo razložiti še vedno teh napovedi, ki so tukaj generirane. Kako vemo, poznamo arhitekturo v ozadju. Do recimo 2017 so bile naloge razdeljene na način, tako kot sem na začetku omenil, ste imeli pridobivanje informacij, da se je vedelo, da ste dobili dokument in potem z tega dokumenta nekaj odkrila. Tukaj pa to nekako združeno skupaj. Tako da vseeno je človek oseba, ki ima neko kritično razmišljanje, lahko logično sklepa. Tukaj zaenkrat lahko rečemo, da ja, model do neke mere logično sklepa, tudi na IQ test so dali ChatGPT, pa so ugotovili, da doseže neke visoke vrednosti, ampak še vedno smo pa pri tistem vprašanju, da bo umetna inteligenca prevzela svet. Vprašanje je, kako pa. To je v bistvu že Ivan Bratko, ki je naš akademski profesor z umetne inteligence iz zgodnjih let, v bistvu pionir tudi v svetu, se je na ta način vprašal, torej, kako pa bo umetna inteligenca prevzela svet. Vseeno to, kar ji damo, je pač tisto, kar vidi. Zdaj, ta model bi mogel biti tudi potem nek avtonomen agent, ki bi hodil, se sprehajal, spoznaval stvari. Tako da veliko je tukaj tudi etičnih vprašanj. Okay, pa mogoče še eno. Ali so kateri jeziki enostavnejši za računalniško obdelavo in zakaj? To bi težko rekel, ker je nekako dvorezen meč. Slovenščina je zelo inflected, oziroma jezik ima zelo veliko variabilnost, nimamo definiranega strogega vrstnega reda tipov besed v stavkih, dočim recimo za angleški jezik imamo manj oblik besed, tako da pri večjih modelih se lahko to izkaže, če da enkrat dobimo zelo veliko količino besedil, da bodo te oblike pomagale modelom razumeti stvari boljše, kar bo za angleščino slabše, ampak tako da so plusi in minusi. Hvala lepa.